Bi pa rekel, da je ona enako res radovedna ali pa rada raziskuje stvari, ampak spet tiste, ki njo zanimajo. Ne? Uh-huh. In to so, mislim, mi dva sva zdaj skupaj že več kot 10 let in mislim, da je to zveza, ki traja nekaj časa in lahko rečem, da šele zdaj spoznavava, wow, le, koliko so v enih stvareh pa res različna. Ne? In nič ni narobe s tem, pač super, the best, imaš nekoga, ki je v enih stvareh drugačen od tebe. Uh-huh. Ampak to je spet nek svoj vrsten izziv. Nekatere stvari pa najo povezujejo in mislim, da je to najlepši preplet, najboljši možen preplet tudi. No. In kaj pa jo povezuje? Tako sem rekel, ta radovednost, mislim, da neka čudna norost ali pa neka veselje do igre, take in drugačne, ne sem gledališke, ampak tako, ne vem, nekaj čudnega, pa veselje do ustvarjanja, sem prepričan v vseh ozirih. To je nekaj, kar naj zelo, zelo povezuje ljubezen do morja tudi, uh-huh. do drugih kultur, do raziskovanja drugih kultur in tako. Poezije, to mislim, da so glavne stvari.